Živjo, no danes imamo malo bolj klepetav video, ja, kot da niso vsi, ne? Ampak danes bomo še malo več klepetali. No, današnje video vam bom pokazala, vam bom predstavila, vam bom povedala, pa saj ne vem. Moje poletne must have, oziroma summer must have, saj ne vem, kako bi se niti reklo v slovenščini. Zajema tako nekako vse, ni samo make-up, tako da se upam, da vam bo ta video zanimiv. Tako da sedaj bom, mislim, da bom kar začela. Niti sploh nima nobenega vrstnega reda, tako da bom kar nekje začela, pač ja. Verjetno, da bom začela kar z make-upom. kaj sem še pozabila povedati? Te izdelki niso, recimo, kako bi rekla, posplošeni, ampak to so izdelki, katere sem jaz rabila. Mogoče nekdo drug ne bo potreboval te izdelke, ne vem, pač lahko to sploh ni summer must have, ampak to je zame must have za poletje, pač moje. začnemo kar z make-upom, ok. Primer, čakajte, primer, sem pozabila zdaj, če enim primer, ok. Evo, dobro. Dva primerja. Ta je od L'Oreal Revitalift Magic Blur. Ta primer je super, zakaj? Ne samo zaradi tega, ker pač zafila pore, naredi baby kožo, blablabla, ampak zaradi tega, ker se moja koža potem ne masti toliko. Pa se malce zmasti, ampak res ni hudo bije. In seveda potem imamo drugi tale primer, tale pa Magic, kaj, Lumi Magic od L'Oreala, ker ste že v, ne vem, par videov nazaj, pa se ne veti, kakšen je bil, sem pač povedala, da zdaj je moderno, ekstremno osvetljeva, ekstremno osvetljevanje oziroma strobing, in seveda pač se uporablja highlighting in kot primer potem uporabiš ta Lumi Magic. Če ima suho ali pa normalno kožo, lahko tole zmeša s pudrom, pride super videti. In poleg tega ekstremnega osvetljevanja oziroma strobinga seveda spada tudi suhi, ne, kaj, kompaktni, ne, pač osvetljevalec, ja. Mary Luminizer, tako bom povedala, če imaš svetu ten, ti ta ne bo v redu, zaradi tega, ker pač je tak zlatkast. Ampak jaz, kadar imam fake ten, kako je to izpade tako lepo in pač ta izdelek je res super. Seveda na to sledi fiksator, da zafiksiramo naš make-up, da se nam bo obdržal v teh vročih poletnih dneh. Sicer jaz pač ne nosim tako full face make-upa, kot ga imam danes. Večinoma sploh skoraj nima make-upa, oziroma tisti pač minimalen maskara in tako, ampak, ko grem potem delati in tako blablabla, uporabim fiksator seveda, da zdaj vse zafiksiramo. Preden pa zafiksiramo, bomo tudi nanesli malček pudra. Jaz uporabljam od Garnier BB kremo. Imam tudi še eno, ampak tista za normalno do suho kožo, ampak ker imam zadnje čase masno, sem iskala pač nekaj drugega, pač za masno kožo. In to je BB krema od Garnier Miracle Skin Perfector Combination to Oily Skin. Ta izdelek je res super, bom naredila prav posebej video zanj, pač ker bi rada malo več povedala o njem, tako da vidite tudi demo, ja. Naslednje je rdečilo, katerega imam tudi danes, upam, da je kaj videti. Tole je od I Heart Makeup, I Want Candy, Vot Tenku Wow. To rdečilo je res zelo pinki, skor da neonsko že uživo. Fajn je, ker da res tak flushed look, kot da bi recimo tekel in potem pač prideš malce, ker dobiš malce rdečic, dobiš malce, dobro, dobiš malce rdečice. Tak reči imam zapovedati, da bi prav blede jezik že. Tako da to rdečilo, kaj sem jih prej povedala, tako da pač to rdečilo je res super. Še nekaj imam od make-upa in sicer tole je pa eyeliner, bleščičast eyeliner od Essence Crystal Eyeliner v odtenku Gold Rush. To so zlate bleščičke, pač eyeliner, ja, eyeliner. Fajn je zaradi tega, ker ni da da prav zlato črto, recimo, kot je ta moj tatu, ampak da samo take bleščičke in je tako fajn, recimo, da na celotno veko tako malo potapkaš teh bleščičk in se tako lepo sveti in je super, jaz sem res
To poletje kar veliko uporabljam te bleščičke, ker izpade tako gliterik. Okej, danes grozno rije. Ostranjevanje make-upa. Tada, to je holy grail ostranjevalec. Od Nivea je double effect dvofazni ostranjevalec ličil za oči. Okej. Ker pač je dvofazni, ker pač ima dve ločeni tekočini, seveda vsebuje olje. To lahko že razberemo, razvidimo, kakorkoli. Ker pač ima olje, odstrani vsa vodotporna ličila in tudi take vodotopne šminke, recimo tista od Rimmel, katera res ne gre dol, če ne uporabiš kakšnega oljnega ostranjevalca. Ta od Nivea je super, sicer s tem ne čistite umetnih trepalnic, ker če želite potem jih ponovno uporabiti, ne smete uporabljati oljnega ostranjevalca na oljni osnovi. Poleg ostranjevanja make-upa spada tudi moj ljubljeni Clarisonic. Nisem še naredila videa o Clarisoniku, ampak ga bom. Fajn mi je zaradi tega, ker res ostrani vsa ličila, vso nečistočo. Jaz se ostranim komplet make-up in si reče, a ok, sej imam čist obraz in potem si še operem z milom. Si reče, ok, zdaj pa res imam čist obraz. Zdaj me Clarisonic, začnem čistiti vse rjavo oziroma pač od pudra. Tako da ne morete verjeti dejansko pač koliko make-upa mi pustimo še gor na obrazu. Tako da... Res. No, sedaj imam še dve reči za lase in sicer šampon za lase. Tale je od Pantene Pro V Aqua Light. Ta šampon tako diši. Če bi upala, da bom vedela povohati, če boste šli kaj po trgovicah, prosim, povohajte ta šampon, ker boste padli na rit, kolikor ta reč diši. Ne samo, da lepo diši, je pač res Aqua Light, je namenjen za masne lase, tanke in masne lase. Res je super, fajn razmasti lase, dobro se peni, dva šampona, malo šampona, ne da daš 3 kile šampona, je več kot dovolj za umit moje zelo masne lase, ker si jih pač umivam na več kot en teden in... Je res super, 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 ja. Še en izdelek za lase je pa, tega imam že od lani, ta je od Schwarzkopf To Be Beach Girl. To je salt spray oziroma texturizing spray. V bistvu to je slana voda, po domače povedano. In to daš pač med roke in če imaš malce kodro, samo takole pomečkaš in naredi učinek, kot da si bil na morju. In res super, pač pridu res taki beachy waves, oziroma pač, da moreš imeti malce kodro že v laseh, ampak potem zaključi s tem in da res tak svež, poleten vides laseh. Okej. Sedaj pa pridemo k mojemu najljepšemu izdelku, sploh to poletje. To je fake tan, oziroma samoporavitvena krema, oziroma self tan, kakor želite, jaz ga kličem fake tan. In ta je od Zen Tan, premium sunless tan, v tenku, čakajte, deep bronze looks, v tenku dark. Ta fake tan, jaz sem pač res šla pogledati veliko reviewjev glede teh self tanov, ker nisem hotela pač dati toliko denarja za en beden fake tan, oziroma da bi bila pač peči ali pa oranžna, ne, in sem iskala en dober fake tan. Poleg loving tan, poleg, kaj je še, Million Dollar Stan in Saint-Tropez je bil tudi tale na vrhu z njimi in sem rekla, ok, če bi želela kakšnega od tistih treh, bi morala naročiti iz tujine in tega pa imamo pri nas v Sloveniji na spletni strani sama.si, tista stran je, oh my god, tista stran je tako super, tam dobiš vse, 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 ni da ni, Rimmel, izdelke za kožo, za lase, oh my god. Res, jaz po moje sem bila ene 3 dni samo na tisti strani, ker sem vsak izdelek šla po sebi pogledati. Tam res dobiš ni, da ni. Okej, dobro. Potem izpadu lahko sedaj nadaljujemo.
Ta xanten je res fajn, ker pač ni oranžan, ima tako oliven podton, rumeno-oliven podton. In je kar tamen, sicer pač ok, če želiš res tisti fajn poletni zagorel videz, boš morala dati dva sloja. Ni peči, seveda pač moraš kožo vlažiti, proti koncu, recimo drži se nekje en teden, proti koncu postane malo peči, ampak ni tako hude, ni take hudobije, no pač v bistvu ni videti res, pač vidi samo jaz, ko pogledam od blizu, drugače nadaleč ni videti, da si malo peči, pač, ma ni hudobije, res ni hudobije. In sem prav zaljubljena v ta fake tan, zelo hitro se nanaša, ker je pač losjon in prav mua. Naslednja najljubša stvar tega poletja, ali moj must have, res must have, res must have, resno mislim, poleg fake tana, s katerim se pač tepesta, ta dva sedaj izdelka, so tatuji. Tatuji, nekaj imam še tam, saj niti ne vem. Tevi gold tatuji so postali moderni želani. Ampak itak mi v Sloveniji oziroma Evropi moramo vedno zakasniti za kakšno leto, tako da, s temi trendi, ja. Tako da so postali leto zelo moderni pri nas. Ne najdem besed, da bi opisala, kako so te nalepke fajn, kako so te nalepke lepe, kako imam te nalepke rada, kako ničem, da gre poletje mimo, ker jih bom morala končati uporabljati, ker pač ne bojo pasale več s temnimi oblekami. Največji must have, ampak to resno mislim, je voda. Ste mislili, da bo kaj drugega, ne? Ne, res, voda. Jaz vam polagam na srce, pijte vodo. Če vam navadna voda ni dobra, lahko naredite tak trik, kot naredim danes. Sicer mi manjkajo jagode in brusnice. Če ne drugače, si napolniš vodo s sadjem in pride voda tako dobra. Tako da jaz mislim... ne! Čakajte, halo? Kako sem lahko pozabila? Ok, dobro, še dobro, da sem se spomnila, dokler še snemam. Oblačila, ja, sicer jih nimam veliko, ker pač, jih nimam veliko, zaradi tega, ker sem večinoma doma, ali pa delam, ja, doma delam. To je romper, ne, a ni romper. V bistvu pač je brez naramnic in ima hlače od spodaj, tako da pač je to vse enodelno. Fajn je zaradi tega, ker je tako komod, ker sploh ne čutiš, da bi imel kaj oblečeno in ker je pač tak lahek material in ker je malce bolj ohlapno, piha skozi in ne vem, pač res je, ne vem, pač res je ful fajn za to poletje, ker je res taka lahka oblekica. Isto imam še podobno, sicer pač ima naramnice, to sem pa kupila letos v H&M-u, a ja, to sem kupila v New Yorkerju, smo zdi lani. To je pa, sem kupila letos v H&M-u, ravno tako romper, kateri ima spet hlače od spodaj in ta stvar je tudi zelo, zelo komod. Še eno obleko, oziroma to sploh ni obleka, je bolj modrc, to pa je športni modrc. Dobro, no. Športni modrc iz H&M-a. Na kameri žal izpade nekam tak bled, ampak je živo neonsko roza, bolj koralno roza recimo nekako. To pa vedno uporabljam pod recimo takimi oblačili, kot jih imam danes, ali pa tist, ne vem, pač kakšne te tope, kakorkoli, pač da ne kaže modrca. Imam potem tole čez in je v bistvu ista fora, kot če bi imel tisti bandeau, tisti top, no, pač, tako, ista fora je to. Sam pač se počutim bolj sigurno, ker ima še naramnice, tako da ne bo nič kam padlo, ne. In pač zadnje, pa moj poletni must have, to je že celo življenje, japonkice. Moje japonkice, jaz ne morem biti brez japonki in jaz obožujem japonke in ne morem biti brez japonki in obožujem japonke in ne morem biti brez japonk.
Res pač vedno nosim japonke, kamorkoli grem. Jaz sem cel Egipt prehodila v japonkah. Ja, ok, ne lih cel Egipt, ker pač nismo šli čez cel Egipt, ampak sem veliko prehodila v japonkah. Zdaj veste, kako ki imam rada japonke. Tako da, mislim pa, da je sedaj to to, da sem povedala vse. Tako da imejte se lepo, jaz upam, da vam je bil ta video všeč, da ste se malce nasmejali, ker vidim, da danes ne vem, kje sem vso to voljo pobrala, ampak me grozno nekam rije danes, ne vem, ok. Tako da imejte se fajn, sporočite mi v komentarjih, kakšen video si želite videti naslednjič. Sem že povedala, če vam je bil ta video všeč, stisnite všeč mi je. In seveda imejte se lepo in se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau! Čau! No, zdaj editiram tale video in sem želela še povedati, da sem dosegla 2000 subscriberja. Hvala, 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 hvala. Res. Hvala. Ne vem, kako ne bi se vam zahvalila, oziroma, ja, pač razmišljam, kako bi se vam zahvalila, tako da napišite mi od spodaj v komentarjih, če je kakšen tak video poseben, da bi si ga želeli videti. In pač, sem pač, ja, kot v zahvalo, no, za 2000 subscriberjev pač bi posnela kakšen video, katerega si pač želite videti. Ja, tako da napišite spodaj v komentarjih. In še enkrat hvala, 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 mua, mua, mua. In se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau.